Skoraj že bilo vse povedano. Lep pozdrav. Torej, kot rečeno, govoril bom o prispevku izuma odprte znanosti oziroma bolj natančno odprtemu dostopu. Bliže, ok. Pričel bi z strategijo izuma, kjer smo v dokumentu, ki govori o 5-letni strategiji, zapisali nekatere cilje in ki bi naj bili doseženi nekje do leta 2024. Zapisali nekatere strateške cilje in en izmed teh je tudi podpora odprtemu dostopu. Seveda lepe besede, lepi stavki zapisani na papir, ampak dajmo danes pokazati, kaj konkretno smo že naredili na tem področju in kam nekje nas pelje pot naprej. Imamo številne mikroservise, ki povezujejo podatke med sabo z različnimi aplikacijami za različne namene, ampak vseeno bi jaz grupiral v eni dve večji skupini naših izumovih servisov. Prva je bolj namenjena vam, knjižničarjem, in to je naloga analitike odprtega dostopa oziroma objav v odprtem dostopu in to rešujemo z aplikacijo dCOBIS, torej z repozitorijem. En drug segment, ki je precej velik, pa je discovery, se pravi iskanje, odkrivanje tovrstnih vsebin, dostop do celotnih besedil, torej full teksti, in to pa rešujemo z aplikacijo COBIS Plus, z iskalnikom. Za slovenske uporabnike je temu namenjena Akademska digitalna zbirka Slovenije, medtem ko za vse ostale knjižnice oziroma sisteme COBIS.net pa je namenjen tudi baza podatkov Unpaywall, ki je bila vključena v letošnjem letu v iskalnik COBIS Plus. No, o tem bi malce več mogoče zdaj spregovoril. Mogoče bi pričeli z analitiko objavljanja v odprtem dostopu. Torej, to rešujemo z, kot rečeno, repozitorijem dCOBIS. Ta omogoča trenutno vnos publikacij slovenskih raziskovalcev in to ključno z stroški, financerji, projekti in vsemi ostalimi podatki, ki so pomembni za analize in predvsem za kontrolo nad porabljenimi sredstvi, APC in vsem ostalim, kar je zanimivo na področju odprtega dostopa. Trenutno je možno iz dCOBIS-a izvoziti te podatke v Excel, pripravljamo pa analitični modul, ki bo nekako tovrstne podatke vizualiziral, predstavil v malo lepši uporabniški obliki in tudi pripravili neka poročila, ki bodo potrebna v prihodnje predvsem financerjem, verjetno Agenciji za raziskovalno dejavnost in vsem ostalim plačnikom in financerjem tovrstnega objavljanja. Nekaj še bom povedal kasneje v zvezi s tem. Mogoče za tiste, ki še ne poznate toliko dCOBIS, nekaj besed, torej gre za ne več tako novo, mlado aplikacijo. Pred dobrima 2 letoma je bila prva inštalacija, gre za repozitorij digitalnih vsebin, kjer lahko knjižnice shranite digitalne objekte in je povezana z vsemi ostalimi aplikacijami COBIS-a, katalogizacijo COBIS Plus, ki sicer je samostojna, se prijavimo kot ločeno aplikacijo, ampak je integrirana v vse ostale aplikacije COBIS-a. Dostopna je vsem knjižnicam v sistemu COBIS.net, se pravi, včeraj smo videli neke številke, skoraj 1500 knjižnic je v sistemu in vse te imajo dostop do repozitorija. En pogoj je, da je potrebno vnesti bibliografski zapis v COBIS, to je osnova, da lahko tudi digitalne objekte dodajamo v repozitorij. In pa tukaj je tema tega dela konference, namenjen je repozitorij tudi vnosu objav v odprtem dostopu za potrebe analiz takšnih in drugačnih z tega področja.
DCOBIS sinhronizira tudi nekatere institucionalne slovenske akademske repozitorije. Trenutno so RUL, DCUM, DIROS in pa repozitorij UKM sinhronizirani z DCOBIS-om. In za informacijo, trenutno je okrog 100.000 objav v repozitoriju. Največji prispevek dajete knjižnice iz Slovenije. Tu mi je ena številka nekje pobegnila. Dobro, gre za okrog 65, nekaj takega procentov, oziroma manj, 58, če se ne motim. Tu je zdaj izginilo, ne vem zakaj, neki hrošček se očitno pojavlja. Medtem ko srbske, torej knjižnice Srbije, pa nekje 37% novih objav so doslej kreirali, preostalih 5 pa ostali sistemi, ostale knjižnice. Tukaj je nekaj povezav do samega repozitorija, do katerega imate samo knjižničarji dostop, navodila v slovenskem, angleškem jeziku in srbskem, ter tudi navodila za analitiko odprtega dostopa, ki so trenutno v slovenščini. Tukaj imamo zdaj en primer takšne objave v repozitoriju, torej odprto dostopne objave. Zdaj bom se jaz poskušal prijaviti, kar v živo produkcijsko okolje. In tukaj zdaj vidimo eno takšno objavo v repozitoriju. Gre za članek, ki ima Creative Commons licenco, založniško različico, embarga ni. Imamo datoteko, ki je dodana kot članek v PDF-u, tudi kot naslovnica v COBIS Plus se kasneje prikaže. Projekti, financerji, ki so vezani na to objavo, na ta članek, APC, se pravi stroški, znesek stroška, plačniki, tudi izdajatelj računa in tako naprej. Glavne podatki, ki bomo potrebovali predvsem za analitične potrebe. Tudi možnost dodajanja vavčerjev, če imate takšne primere. Podatki o reviji, kje je torej ta članek bil objavljen. Vidimo, da je zlata revija indeksirana v Directory Open Access Journals in prav tako shranjena recimo v institucionalnem repozitoriju DIROS. To je, se pravi, pogled v DCOBIS, kjer imate knjižničarjev dostop. Vendar vsi ti podatki so javno dostopni tudi preko COBIS Plus. No, in zdaj bomo poslali to iskalno zahtevo na iskalnik COBIS Plus. Tu se mi zdaj odpira. In vidimo zdaj tale zapis, kakršnega vidijo uporabniki, torej end userji, kdorkoli, se pravi brez avtorizacije, nov zavihek, odprti dostop, open access in vsi podatki iz repozitorija, o stroških, plačnikih, zneskih in tako naprej. Torej, podatki so javno dostopni, javno vidni. Vse te podatke z DCOBIS je možno izvoziti v Excel za nadaljne analize, ki jih boste potrebovali v knjižnici oziroma na vaši instituciji. Pomembno je omeniti, da je repozitorij kompatibilen z platformo OpenAIR in to v obe smeri, se pravi z OpenAIR pridobivamo skoraj 3 milijone projektov, mednarodnih projektov, ki se potem lahko vežejo na te objave v DCOBIS-u in tudi v nasprotno smer, se pravi OpenAIR pridobiva podatke o objavah v odprtem dostopu, ki so shranjene v repozitoriju. Ups, kaj je to? Kosilo. Zdaj bomo pa celo konferenco šli skozi, očitno. Ne znam jaz drugače to zdaj kot z back. Ali imamo kako varianto? Se opravičujem, ne vem, kako je to zdaj preskočilo, ampak se zgodi tudi to očitno. Back to the future, bi rekli, ne? Tu smo.
Ne, nismo še. To je zadnje. Ok. Tu smo ostali. Predvidene nove funkcionalnosti. Še 4 minute. Torej, kaj načrtujemo? Analitika, kot rečeno, analitični modul, priprava poročil, podporo raziskovalcem pri oddaji svojih del. Se pravi, raziskovalci bodo lahko v postopek katalogiziranja za kreiranje bibliografskih zapisov za te podatke v odprtem dostopu, kot tudi digitalne objekte za hranjenje v repozitorije, torej poslali zahteve do knjižnice in razvili bomo orodje za izmenjavo teh informacij in podatkov med raziskovalcem in knjižnico. Kako bomo to naredili? Torej v SICRIS-u, SICRIS, veste, slovenski KRIS sistem, vsi slovenski raziskovalci imajo profil v SICRIS-u in v tem profilu bomo omogočili eno možnost library request oziroma zahteve za knjižnico, kjer bo lahko oziroma raziskovalec preko spletnih form oddajal direktno te zahteve v knjižnico za kreiranje bibliografskih zapisov, za analitiko v Decobis, kot tudi odlaganje dokumentov v repozitorije. No, zdaj pa ta druga tema, ki je bolj za end-usere, torej Discovery. Verjetno poznate Akademska digitalna zbirka Slovenije, Discovery servis za slovenske uporabnike. Žal nimam časa, da je kaj bolj poglobljeno tukaj o tem govorili. Na tem portalu, ki sem vam ga pokazal, lahko si več preberete. Gre za 5 portalov, to ima kontrol minus. Gre za 5 portalov, en je skupen, ker je nekako zajemen, kjer zbiramo, agregiramo informacije vseh univerz v Sloveniji, kaj jim je dostopno, tako kaj je v odprtem dostopu, kot tisto, kar je naročeno. Potem imamo še 4 portale, samo da jih na hitro pokažem. To je portal za Univerzo v Ljubljani, tako imenovani Dikul, portal za Narodno univerzitetno knjižnico, Umnik za Univerzo v Mariboru in pa portal za Univerzo na Primorskem. Ti portali so vsebinsko in oblikovno prilagojeni pač tem institucijam in tudi pač te dokumente oziroma vsi full teksti, ki so pač njim dostopni, so nekako tukaj zbrani. To, kar želim pokazati, je odprto dostopne vsebine, ki so dostopne v teh portalih. Govorimo o več kot 200 milijonih zapisov, ki so v odprtem dostopu in so dostopni komorkoli, odkoderkoli, brez potrebe po avtorizaciji. Na hitro moče pokažem samo tole v živo, v produkcijskem okolju, en takšen primer. Searching for planets, recimo dobim 15,000 in nekaj rezultatov, ki so v celotnem besedilu dostopni. Omejil sem se na odprti dostop, na celotno besedilo in tukaj imam potem gumbe torej 2 gumba ali pa en gumb, če en gumb je vezan bolj na te publisher, založniške platforme, potem ko ta PDF dokument, pa bom še kasneje povedal, pa pelje direktno do celotnega besedila. Pripravljeno imamo tudi sezname elektronskih revij in elektronskih knjig, tako na nivoju Slovenije oziroma za vse institucije, kot tudi za te portalne univerze, in tu je ogromno vsebin oziroma revij in e-knjig, ki so prosto dostopne z indikacijo odprtega dostopa in povezavami do teh vsebin. V letošnjem letu smo integrirali v Decobis bazo podatkov Unpaywall. Zelo verjetno vam je poznana, ponudnik Unpaywall zbira po vsem svetu te podatke o odprtem dostopu vseh svetovnih repozitorijev. Trenutno ima več kot 33,000 znanstvenih člankov, ki so odprto dostopni, in mi smo tudi v Cobisu integrirali oziroma pripravili bazo podatkov, ki išče po teh podatkih in z povezavami do celotnih besedil. In ta baza je vključena v vse sisteme Cobis.net.
Ne, ni samo za slovenske uporabnike, slovenski uporabniki itak imajo te ADZ, Discovery servise, kjer je Ampevol že vključen, medtem v Cobisnet pa lahko uporabniki iščejo, torej tudi tej svetovni bazi člankov in ostalega gradiva. Konec je. Ok, bom poskušal še samo z prosojnicami, brez konkretnih primerov. Te podatke Ampevol smo vključili tudi na bibliografske zapise, na kataložni del. Se pravi, če iščemo vzajemne ali v lokalnih bazah in če ta vaš zapis, ki ga vi kreirate v Covisu, je tudi indeksiran v Ampevol, bo imel takšen gumbek PDF z povezavo do celotnega besedila. Vse to je, torej ti gumbi se pokažejo tudi na Discovery portalih. In še mogoče tale informacija, če niste bili informirani slučajno, zadnja verzija Cobis Plus pred 10 dnevi, nekaj takšne je bila inštalirana, smo vključili več kot 1 milijon elektronskih knjig za iskanje v vzajemnem katalogu in nekaterih univerzitetnih katalogih. To so prosto, se pravi, odprto dostopne knjige, kot tudi naročene knjige. Vključene so torej za iskanje samo, niso v katalogizaciji vidni, ampak samo uporabniki lahko v vzajemnem katalogu iščejo po njih in pa z povezavami do celotnih besedil seveda, in pa tudi v univerzitetne kataloge, Univerze v Ljubljani, Maribor, Primorska, NUK, CTK, UKM, Filozofska, FDV, mislim, da so ti katalogi, ki trenutno imajo te knjige vključene v iskalnik. Mogoče za konec, samo za občutek, kako naraščajo vsebine odprtega dostopa. V ADZ, to nekje 3 leta je, odkar smo prvo inštalacijo pripravili, je bilo vključenih skoraj 7 milijonov odprto dostopnih vsebin s povezavami do celotnih full tekstov. V letošnjem letu recimo je skoraj 1 700 000 takšnih vsebin dostopnih v ADZ in recimo samo v zadnjem tednu 18 000 novih odprto dostopnih vsebin. Jaz se opravičujem, malo sem zategnil, 2 minuti smo šli čez, verjetno ni časa za vprašanje, mogoče kakšno, prosim. Ste se zbudili? Aha, evo, kar direktor, lepo bo, ne? Nič, jaz bi samo eno dodatno razlago povedal še, mogoče za tiste, ki tega projekta ADZ niste poznali. Pred začetkom projekta ADZ so slovenski Discovery servisi delovali na tak način, da je teh 5 portalov bilo v bistvu razbitih, se pravi, da je vsaka institucija imela plačan svoj Discovery servis in delovala na svojem portalu. In raziskovalci te institucije so lahko samo na tistem portalu iskali. Zdaj pa so vsi ti portali združeni v enega samega, se pravi k nam v Cobis, plus iskalnik, ker smo se pač z ponudnikom Discovery servisov dogovorili, da nam te iskalne vsebine, torej preko indeksa vključi, in pač zato naše ministrstvo za znanost vsako leto nameni kar precejšen del stroškov. Velik benefit ali profit tega je pa seveda ta, da vsi raziskovalci vidijo, kar bi sicer imeli vsi naročeni. Se pravi, vseh 5 portalov vidimo na enem portalu po domače, kar je velika prednost za raziskovalce.